Tečaj v stvari film mi je pomagal predvsem priti do znanja, kako napisati scenarij, tako kot se pišejo profesionalni scenariji. Potem mi je pomagal tudi razumeti, kako nastaja zgodba, kako je v zgodbi najbolj pomembna stvar preobrat, ki se zgodi v posameznem akterju. No, ta ideja Zaročen z internetom pravzaprav je, mislim, da je padla v enem pogovoru mi v glavo. Sama ideja se mi je zdela krasna, ne? Se pravi, kako prikazati ta svet nekoga, ki je z internetom popolnoma okupiran, ki ga tako okupira, da zanemari celo njegove najbolj pomembne odnose, kot je v tem filmu odnos z dekletom, da ne slišiš, ne vidiš, ne čutiš, ker si čist not. Žiga, boš dvignil telefon? Žiga! Ja, živa. Ja, cel dan že igra igrce, no. Ja, mu bom povedal. Čau. Žiga! Žiga! Nina te klicala. Ja, vem. Vse bom poklical nazaj. Veš, kaj mi je rekla? Da če ni tok vredna, da se z njo pogovoriš, si lahko drugo punco najdeš. A se pa poročiš kar z računalnikom. Kaj? In kaj si rekel po telefonu? Ja, kaj pa tudi za resnico? Pa kaj tebe briga, če igram na računalnik? A je nisi mogel reči, da študiram? Ej, čak malo. Če bi toliko časa prebil z Nino, kot ga prebil z računalnikom, te zihar ne bi pustila. Žiga, na, kaj še čakaš?